rečeš, da reforma v bistvu ne more biti izpeljana v enem mandatu. To pomeni, da dejansko prihajajo zanika tudi pri reformi zdravstvenega sistema. A se vi spomnite v začetku mandata, da smo napovedali, da bomo načrtovali delo vlade za dva mandata? Ker v resnici nobena reforma ne more biti izpeljana v te enega. No, ne, to ni noben izgovor. To smo povedali pred letom. In mislite, da reforma zdravstvenega sistema bo se prioriteta, seveda, ampak prioriteta ali pa zaključek, to ni eno isto. Seveda ostaja zdravstvena reforma ključna prioriteta te vlade. In kot sem vam povedal, na njej se dela nemoteno. Ampak rezultati prvih ukrepov bodo že septembra in oktobra in vsak mesec novi, zaradi tega, ker verjamem v reformo, ki ne stavi vse na en velik pok, pozdravljamo reformo, da je treba vsak dan izpeljati eno kepino. To je tisti načrt, če hočete, na 7 mesecev. Zdaj, kaj bi kot predsednik vlade razumete kot reguliran sistem, zdravstveni sistem, o katerem govorijo državni sekretarji? Da je zasebna pobuda omejena, da zasebna pobuda ne more biti dominantni način, kako reševati državo zdravstvo, ker v resnici ravno preveč zasebne pobude je pripeljalo do tega, da je naš javni sistem, zdravstveni, na katero smo bili tako ponosni, začel s časom peša. To ne pomeni, da jo bomo prepovedali, ne, jo pa bomo regulirali. Omejitve morajo biti postavljene na kakšen način in kakšno vlogo naj zasebna pobuda tudi v javnem zdravstvenem sistemu ima. Še dve vprašanje, dr. Rop, vlada bo se prej morala odločiti tudi o novem generalnem direktorju policije, tudi prihaja do zapletov in odlogov, ki se po enem letu delovanja vlade v bistvu zdijo predvsej nerazumljivi, morda komu tudi nesprejemljivi, tako razumljivo oziroma sprejemljivo, da bo se sredi do vlade. Vlada sploh ni imela do tega vprašanja še nič, razpis je odprt. Ko bomo dobili odločitev uradniškega sveta, podarjam uradniškega sveta, kateri kandidati izpolnjujejo pogoje, takrat in ko bomo dobili gradivo na vlado, takrat se bomo o tem odločali. Vlada o tem še sploh ni vprašala. Levica ima novo koordinatorko, ki pa očitno ne bo podpredsednica vlade, kar je nekoliko nema vadno, ali to, da ustrajate pri koordinatorju, oziroma pri podpredsedniku vlade, ki ni več